Dobrodošli in pozdravljeni v Šentvid pri Grobelnem, enem izmed krajevnih skupnosti občine Šmarje pri Jelšah. Meni, dragemu in ljubemu, poleg tega, da sem pristna Šentvajčanka, da znam kako to po domače povedati, zelo draga tudi zato, ker sem po diplomi leta 2010 se lotila ene take etnološke raziskave in spisala tole drobceno knjižico Šentvid, kraj konjskih mešetarjev. En tak zbirek podatkov, zgodb Šentvida nekako od leta 1900 pa vse do leta 1974, ko kompletno Kozjansko prizadene uničujoč potres in z njim se podoba naših krajev močno spremeni. Danes pa bi vam rada pokazala nekaj lokacij in povedala nekaj zgodb o samem Šentvidu, predvsem pa povedala, zakaj je Šentvid znan kot kraj konjskih mešetarjev. Kraji nosijo različna imena. Nekateri se imenujejo po semenjem dnevu, kot na primer podsreda, po četrtek, spet drugi se imenujejo po nekih naravnih značilnostih. Mnogo kateri kraji v Sloveniji pa se imenujejo po zavetniku, po navadi farne cerkve v samem kraju. Tako je tudi s Šentvidom, ki se je že od prve omembe naprej imenoval Sveti Vid in potem mu dodajo še pripono pri Grobelnem, namreč Grobelno kot pomembno železniško križišče. Družina Bevc predstavlja za sam kraj gotovo tako gonilno silo, saj je v njihovi hiši, v njihovi domačiji dolga leta obratovala gostilna, ki je bila zelo znana. Namreč lokacija njihova je zelo vezana na to zelo prometno cesto, ki povezuje Celje z Obsoteljem in Kozjanskim. Tukaj so se na prelomu iz 19. v 20. stoletje iz Koroške priselil par, ki sta potem tukaj začela z gostinsko dejavnostjo. Nekako zelo zanimivo je, da so to Bevčevo gostilno mnogo let vodile predvsem močne, iznajdljive ženske, kajti to so bila tudi leta dveh velikih vojn, ko so moški in fantje odhajali v vojno, ženske pa so ostale nekako doma za njimi. Gostilna je bila zelo znana po najrazličnejših zadevah. Ena izmed bolj zanimivih pa je bila, da je imela v tistem času že svojo ledenico, kamor so shranjevali sode piva. Bevci so potem nekako z razvojem drugih transportnih poti, z zmanjšanjem prometa in tako naprej, ugasnili svojo dejavnost, so pa zaznamovali Šentvid ne le s svojo dejavnostjo gostilničarstva, ampak predvsem tudi z svojo dejavnostjo za napredek kraja in pa družbene dejavnosti. Gospod Bevc je bil tam med drugo svetovno vojno in po njej zelo znan šentvidski učitelj, tudi zelo aktiven pri najrazličnejših družbenih dogodkih v samem kraju, tako tudi potem njegov sin Ac ter njegova vnuka Borut in pa Simon. Gremo k Bevc je bil en tak zelo znan stavek, predvsem moških, ki so se iz vlaka zelo hitro lahko sprehodili v Bevčevo gostilno. Železnica predstavlja seveda poleg izgradnje asfaltirane ceste, elektrifikacije in izgradnje vodovodnega omrežja enega izmed prvih znanilcev industrijskega razvoja države, regije, kraja, kakorkoli želimo temu reči. Zdaj, sam Šentvid dobi železnico šele po letu 1900, a vendar bližina Grobelnega, skozi katerega pa teče južna železnica, ki je zgrajena že v sredini 19. stoletja, ta kraj že zelo zgodaj poveže s svetom z železnico. Zanimivost proge v Šentvidu je, da so le to po nekako 60 letih prestavili. Namreč proga je najprej tekla iz Šmarja čez Halerjev hrib. Tisti, ki morda poznate Halerjev hrib, veste, da je to dokaj strm hrib in da je nekoč parna lokomotiva imela kar zajetno nalogo priti v ta hrib. Tako so takrat na Halerjevem hribu potniki izstopili in ko je čuha puha prisopihal v Halerjev hrib,
so spet skočili nazaj na vlak. Od takrat tudi ena taka malce šaljiva rima: Boh mi daj še priti do Šketa, Boh mi daj še priti do Šketa, ko je vlak lezel v breg do Halarjeve gostilne, kjer so se pisali Šket. No, potem pa izgradijo tunel med Šentvidom in Šmarjem pri Jelšah in prestavijo železnico izza Bevčeve domačije, tukaj, kjer jo vidimo danes. Prihod take čisto prave asfaltirane ceste je gotovo zelo pomemben dan za kraj. Ampak kot morda lahko vidite in slišite, je Šentvid tudi dokaj obremenjen s tem, da leži ob glavni regionalni cesti Celje-Rogaška Slatina oziroma Podčetrtek. In za to cesto je verjetno največji davek plačala farna cerkev Svetega Vida v Šentvidu pri Grobelnem. Namreč asfaltirane ceste z dvema pasovoma so širše, zahtevajo več prostora. In ker je med župniščem in cerkvijo zmanjkovalo prostora, so ob asfaltiranju te ceste enostavno porušili stranski oltar, namenjen Sveti Luciji, tako da ima vse od izgradnje te ceste v 60. letih prejšnjega stoletja šentvidska farna cerkev en stranski oltar manj. V Šentvidu imamo dve cerkvi. Tale farna za menoj je posvečena Svetemu Vidu in še ena cerkev v Završah, ki je mnogo starejša in njeno obzidje priča o tem, da je bila zgrajena že v času turških vpadov. A nekaj besed o tej farni cerkvi Svetega Vida, ki je v Sloveniji dokaj priljubljen svetnik, saj mu je namreč posvečeno več kot 40 cerkva v Sloveniji. Pogosto pa je tudi moško ime Vid. Za razliko od nekega splošnega prepričanja, da vid izhaja iz videti, torej iz oči, dejansko izhaja iz latinske besede vitus, torej duša, življenje. In prav zato Sveti Vid ni zavetnik za bolezni oči in vida, kot mnogi smatrajo glede na njegovo ime, ampak je zato zavetnica Sveta Lucija. Dočim je Sveti Vid zavetnik vseh tistih, ki trpijo za epileptičnimi napadi. Ljudsko ime namreč za epilepsijo je tudi Vidov ples. Zaradi napake v starem julijanskem koledarju pa so pred prenovo koledarja obhajali god Svetega Vida na dan poletnega kresa. Zato je Vidovo v marsičemu prevzelo šege, ki sovpadajo s poletnim kresovanjem. Šele po reformaciji koledarja pa se Vidovo premakne na 15. junija. In čeprav so bile spremembe v koledarju, pa še danes veljajo določeni pregovori, ki sovpadajo bolj s koncem, kot pa z sredino junija. Kot na primer: o Svetem Vidu se noč in dan vid, če se skrči, van trčiš, če se stegneš, van dregneš. Oziroma, Sveti Vid pa si marsikje tudi že skozi trebuh vid, kar priča o tem, da je takrat junija že marsikje zmanjkalo živeža, novega pa še ni bilo. Morda najpogostejši pregovor o Vidovem pa je, da je Sveti Vid češen sit. Šentvid je kraj konjskih mešetarjev, tako so mi vsaj povedali tisti, ki so se z mano pogovarjali takrat, ko sem pripravljala to delo. V hecu so rekli, da se tudi Oče naš drugače moli v Šentvidu. In gre takole: Oče naš, imaš kakega koja za predat? Kšeftmani, mešetarji oziroma preprodajalci konj so prihajali iz Šentvida in so bili znani daleč naokoli. Mnogo jih je še bilo, ki so kšeftali konje in jih prevažali iz Zagreba, Bjelovara, Varaždina, Našic, Krapine, jih pripeljali domov, malce poredili, malce pokrtačili, kakšen konjski zob popravili in preprodali največkrat Savinjčanom za obdelovanje hmelja oziroma za druge potrebe. Namreč konj je bil v tistih časih glavno prevozno sredstvo.
Domačini se še zdaj spomnijo, da ko je bilo v Šentvidu največ konj, ponavadi tik pred kakšnim velikim sejmom, so ti konji vreščali, cvilili, se med sabo tepli, ritali in grizli. In od tod je izviralo ime kraj konjskih mešetarjev. Posebnost teh konjskih mešetarjev pa je bilo tudi goljufanje pri samih kupčijah. Marsikaj so počeli. Če je imel konj na duhu oziroma težko dihal, so mu v sapnik vstavljali kakšne cevi. Zelo pogosto je bilo popravilo zob, namreč konjevo starost prepoznaš po zobeh. Zato, da so bili konji težji, so jim dali jesti namočenega ovsa. Včasih so kakšnega konja tudi pobarvali, pa še marsikatero lumparijo so zganjali. Večino kupčij je bilo sklenjenih v krajevnih gostilnah, velika večina kar pri Bevcu. Marsikdaj pa so se ti kšeftani med sabo tudi stepli. Namreč šlo se je za kar velike količine denarja in ko je bil zraven prisoten alkohol, je potem ušla kakšna beseda, se izkazala kakšna nepravilnost pri prodaji in takrat so zapele pesti. Za mnogo katere kraje, še posebej za tako majhne kraje kot je Šentvid, je šolstvo izrednega pomena. Šolstvo ima kar dolgo brado v Šentvidu, ampak po nekako kar živi še v spominu, so pa za šolo v Šentvidu pomembne 3 lokacije. Tukaj, kjer stojim danes, je zelenica oziroma za mano parkirišče, nekoč pa je tukaj stala stavba, kjer je potekala šola, vse dokler niso zgradili stavbe, ki jo danes poznamo kot stare šole. No, ta stara šola, kjer so danes stanovanja, je bila močno prizadeta leta 1974. In takrat zgradijo šolo, kjer pa še danes poteka pouk v Šentvidu. Tako, ko se poti začnejo, se poti tudi zaključijo. In za marsikaterega Šentvičana se pot zaključi na Štantetovem bregu, na šentvidskem pokopališču. Kot vidite, kar strm breg, ki je nekoč predstavljal malo večje težave, kot jih predstavlja zdaj po obnovi, ko so nam uredili te stopnice tukaj. Ampak nisem želela tukaj povedati te zgodbe. Želela sem začeti z eno drugo zgodbo in to je zgodba o šentviškem odru. Namreč Šentvid je že od zgodnjih let 20. stoletja bil zelo znan, lahko bi rekli tudi priznan, po uprizarjanju gledaliških iger. In tukaj, na tem pokopališču, počiva marsikateri zavestni šentviški igralec, ki pa še danes živi v spominu Šentvičanov, potem kako so stali na odru in uprizarjali igre. In med njimi je bila prav posebna ženska Lindičeva Tilka in bi vam prebrala en kratek odlomek o njej. Po besedah sogovornikov si posebno mesto med igralci in ljudmi, ki so se svojo voljo in ljubeznijo do igranja bili gonilna sila dramske skupine, zasluži Lindičeva Tilka. Bila je igralka od svojih otroških pa vse do zrelih let. Predvsem po 2. svetovni vojni je s svojim delom prispevala, da je šentviški oder obstal in bil izjemno produktiven. V Celju je iskala primerne igre, ki so jih nato uprizarjali. Še v svojem 70. letu je pomagala igralcem, ko so imeli ti v gasilskih prostorih v zimskih večerih vaje. Je vedno prišla prva, jim zakurila v gašper, tako da so igralci prihajali v ogrete prostore. Zgodovina šentvijskega odra sega v leto 1905. Takrat je namreč v kraj prišel učitelj Franc Pogačnik, ki je kmalu po svojem prihodu ustanovil dramsko skupino. To so bili ljubiteljski igralci, ki so se dobivali v stari šoli in nekako na mesec ali 2 prirejali različne igre. Kot že prej omenjeno, so v Šentvidu je potekalo šolanje na 3 znanih lokacijah. 2 še danes stojita. V zgodnjih 1900 letih
dobi Šentvid tako ta pravo zgradbo, ki jo danes imenujemo Stara šola. Po velikem potresu 1974. leta pa na hitro izselijo učence iz razredov, pouk ne poteka več v stari šoli in takrat potem z sredstvi zbranimi po celotni bivši Jugoslaviji za pomoč Kozjanskemu zgradijo to novo šolo, ki ima 5 podružničnih razredov, sodi pod matično šolo Šmarje pri Jelšah in sodi med največje, če ne kar največjo podružnično šolo. Tako imamo 2 oddelka vrtca in kot že prej omenjeno 5 razredov, prvih 5 razredov osnovne šole. Šola predstavlja en tak utrip kraja in zelo zanimivo je zdaj, ko sem tudi sama mamica, ko prihajam nazaj v to šolo, ko še vedno vidim elemente, ki so ostali izpred 30, morda celo več let. Za kraj pa predstavljajo en tak pomemben člen tudi gasilci. V primeru požarne nevarnosti je kar dolgo trajalo, preden so prišli gasilci z gasilnimi vozovi takrat v sam Šentvid. Zato leta 1927 kraj dobi svoje prostovoljno gasilsko društvo. Krajani so izredno ponosni za to društvo in marsikdo se včlani v društvo in že 2 leti kasneje dobijo svojo prvo pridobitev v obliki Rosenbauerce, tako znane gasilske črpalke oziroma pripomočka za gašenje. Gasilci potem, zdaj že skoraj 100 let, pomembno sooblikujejo podobo kraja s svojimi družabnimi dejavnostmi, najrazličnejšimi veselicami. Verjetno eden izmed pomembnejših trenutkov pa nastopi po že večkrat omenjenem potresu, ko skupaj s kulturnim društvom Šentvid pri Grobeljem in še seveda s krajevno skupnostjo, občino in marsikom drugim občani s tem udarniškim delom pristopijo k izgradnji kulturno-gasilskega doma, ki predstavlja resnično nekako srčiko dogajanja v samem kraju. Tukaj se odvijajo najrazličnejše prireditve, tukaj sekcija dramska kulturnega društva postavlja svoje igre, gasilci uporabljajo za svoje aktivnosti. Seveda v današnjih časih ta dvorana že več kot 1 leto sameva, ampak mi vsi skupaj upamo, da se kmalu odpro ta vrata in da se boste tudi vi kdaj oglasili v Šentvidu, o katerem upam, da ste danes izvedeli nekaj več.